Lepo zdrav, cenjene dame, dragi gospodje, ljubiteljice in ljubitelji prve lige Telemach. Prisrčen pozdrav iz domžalskega športnega parka. Pred nami je prva tekma šestega kroga. Radomljani gostijo tabor iz Sežane. Nekaj navijačev se je že zbralo na tribunah. Zagotovo se bo vse skupaj še nekako popolnilo. Ki zagotovo tekmo spremlja od doma, zdaj pa napaka njegovih varovancev. Zeljković ima dovolj prostora, da mirno razmisli, kam bo poslal žogo. Tule je Stanković, nevaren zaključek, ampak žoga mimo desne vratnice, vrat v napad. Nič ne bo z tega, da bi Sever nadaljeval akcijo, pa nekaj sreče za goste, dobro je reagiral Stanković, tole zdaj priložnost za strel z roba kazenskega prostora, vendar Kocič ni uspel dovolj natančno zaključiti. Nekaj, kar na koncu osvobodi tudi soigralce in jih pripelje v priložnost, tudi sam je lahko nevaren streli, no zdaj nevaren poskus odaleč Briški. Ni bilo veliko golov, zdaj pa morda priložnost. Tabor pa ne prihaja do vodstva. Sodnikov dodatek pa bo dolg eno minuto, torej še nekaj časa za kakšen nevaren napad. Kalina Tleh pušča prednost, glavni sodnik Stanković. Tole je priložnost, prečka! Krasna žoga na levo stran, kljun se je takoj prijel za glavo, odlično. So pa gostje potem tudi ekspresno pritisnili, Kvao je ukradel žogo, jo tudi zadržal, priložnost morda za protinapad, štirje v rumeno-črnem so na svoji polovici, pet nogometašev tabora je v protinapadu, priložnost za tabor, pa kaj je tule zdaj zapravil Kocič. Cerar se trudi, Cerar je zdaj dočakal napako, tole bi lahko bilo nevarno, Cerar je na robu kazenskega prostora, priložnost za Radomljane Koprivec, pa Cerar zdaj do strela, vrata so prazna in rešuje se tabor. Bravo, rozno so se rešili Sežanci pred golovo črto, mislim, da kar dvakrat. Klim se bo zdaj vrnil nazaj na zelenico. Torej v obrambi pa priložnost med tem za Radomljane na pravem mestu. Amir Botonič, dva različna polčasa v prvem delu. Tudi glede na vse menjave pred nadaljevanjem, Radomlje niso bile takšne, kot ste si sami predstavljali, želeli v drugem polčasu, pa potem boljša predstava, kako ste vi videli vse skupaj? Ja, res je, ravno tako, kot ste povedali, prvi polčas smo tekmo res zelo slabo odprli. Ba niti ni bilo toliko slabo v nekem kontekstu, vendar smo veliko grešili v pasu, se pravi, bili smo nervozni v tej posesti, ki načeloma, moram reči, zadnje tekme smo zelo dominantni v tej posesti, ampak danes nam nekako ni steklo in nekako smo šli iz napake in napako in s tem nasprotniku dovoljevali, da so naredili neke kontre, pol kontre, ogrozili naši gol in hvala Bogu prvi polčas, da niso zadeli. Kaj pa se je potem spremenilo v drugem delu, kaj je morda tudi trener, ki je doma gledal tekmo, bil z vami na vezi, dal za navodila fantom? Ja, seveda. Konstantno smo bili na vezi z Nerminom, dejal je odlične napotke, nekatere stvari, ki jih je on videl, to smo prenesli v garderobi, naredili par menjav in drug polčas začeli bolj odločno, stopili bolj kompaktno, držali boljšo posest in tudi ustvarili se nekaj lepih priložnosti. Najlepša hvala in srečno. Hvala, srečno. Dušan Kosič, že vašemu kolegu sem dejal, tekma dveh različnih polčasov, v prvem ste bili vi v napadu izredno potentni, v drugem delu pa potem Radomljani. Koliko obžalujete vse zapravljene priložnosti v prvem polčasu, koliko je to morda tudi načelo samozavest potem pred nadaljevanjem tekme? Seveda ti vzame samozavest. V Sločilanci smo se zmenili, da probamo to pozabiti, ker smo si ustvarjali. Prvi polčas je neka podoba, ki si jo želimo pravzaprav od naše ekipe in fantje so delali zelo korektno, pripravljali smo si priložnosti, nismo jih izkoristili in ponavadi se taka tekma zakomplicira. Tudi v drugem polčasu smo imeli eno ali dve priložnosti lepe, kasneje šla tekma v neko tranzicijo, ki si jo nismo želeli. Tudi Radomlje so po nekih naših napakah prišle do nekih priložnosti in na koncu dajmo reči, da je nekako neodločen izid realen. Kaj so mlinarji spremenili v drugem polčasu? Zdelo se je, da v drugem delu
eni in drugi igrate predvsem na protinapade, da ni bilo možno na postavljeno obrambo priti več do priložnosti. V prvem delu vam je to uspevalo? Ja, v prvem delu smo mi zelo dobro odzemali prostor in čas, tako da je to, potem so osvežili, tri sveža igralca so dali noter, ne, in mi smo pa to za kanček slabše delali, kot bi si želeli, tako da ampak nimam kaj fantom zamert, to je neka podoba, ki si jo želimo naprej, seveda bi pa radi izkoristili tisto, kar si prigramo. Štiri tekme zdaj brez poraza, samozavest zagotovo višja, koliko vas veseli takšen niz sploh po tistih težavah v spomladanskem delu prejšnje sezone? Ja, sej se pravzaprav šele sestavljamo in dobro, štiri tekme brez poraza, glede na to, da smo glavni kandidati za izpad, želimo biti dobri in samozavesti dajo predvsem tri točke in nam ni pomembna samo tri točke, ampak neka podoba na igrišču in ta veseli in želim si samo, da fantje nadaljujejo in bojo tudi rezultati boljši prišli, če bomo uspeli to ta nivo držati. Emil Velič, najbolj pomembna za vratarja je zagotovo Ničla. To vas najverjetneje veseli, ampak vseeno pa v prvem polčasu Radomljani niso delovali tako, kot so si v trenerski ekipi želeli. To potrjujejo tudi tri menjave pred nadaljevanjem drugega polčasa. Ja, seveda, prvi polčas res nismo odigrali na nivoju, a ne, zaradi tega smo se malo pogovorili s Lečilenci, drug polčas smo šli kar zelo bolj, zelo močnejš, bolj napadalno, tudi ustvarjali smo si par šans, ampak jih nismo izkoristili, tako da mislim, da je tudi neodločen izid na koncu najbolj pravičen. Koliko pa je dobro za vašo samozavest po tistem izidu 5-0, zdaj je tule v Domžalah, da ste ohranili ničlo, da je bila obramba znova čvrsta, da ste pravočasno posredovali vsi, ne samo vi, tudi vaši soigralci v obrambi? Ja, seveda, da nam to zelo pomeni, še posebej po taki tekmi, po takem porazu, ko prejmeš 5 golov, a ne, ni lahko, ampak mi smo pokazali, da je to pač ena tekma, slab dan in da smo danes spet pokazali, da smo čvrsti v obrambi, da znamo odigrati dobro tekmo in seveda, da nam zelo pomeni ta ničla pa clean sheet, kakor jih imenujemo, a ne. Samo še to vprašanje, koliko je manjkal trener Nermin Bašič svojo energijo, ne samo danes ob robu igrišča, ampak tudi med tednom na treningih? Ja, seveda, da je manjkal, ker on ima to prepoznavno energijo ob terenu in tudi na treningih nam je manjkal, ampak to je pač življenje, to se zgodi, upam, da prije čim prej nazaj ne, in da nadaljujemo naprej, kjer smo. Hvala in srečno. Hvala. Tom Kljun, prvi polčas izjemen strani tabora, tudi vi ste ga zaključili strelom, ko ste bili izredno blizu zadetka. V drugem polčasu pa vseeno tabor potem ni bil več v napadu, tako da javen, neka splošna ocena tekme? Evo pa, jaz mislim, da smo tekmo dobro odprli, šli smo tako, smo se dogovorili, ustvarili smo si dobre priložnosti, bilo je spet to, da nismo zabili in potem smo si zakomplicirali tekmo, v drugem polčasu so Radomlje prevzele pobudo in mogli smo zdržati in se zadovoljiti s piko. Je točka tudi nekaj, kar vas zadovolji ali ste pred tekmo šli odkrito na zmago? Ja, odkrito smo šli na 3 točke. Mislim, da se je to tudi pokazalo v prvem polčasu, ker smo si pripravili dovolj priložnosti, da bi povedli z golom ali dvema. Bi bilo potem lažje, ampak tako se je pač odvilo in moramo biti zadovoljni s točko. Hvala in srečno.